Turistični delavci in panoge povezane s turizmom so se zaradi prekinitve vseh dejavnosti v času epidemije znašle v veliki stiski. Država se sedaj loteva reševanja slovenskega turizma z dodatnimi ukrepi. Kaj bo z letošnjo turistično sezono in kako jo bodo reševali v turistični agenciji Klas, nam je povedala Rajka Ficko. Ko v teh dneh govorimo o turizmu, se kaj hitro zapletemo v razpravo o turističnih bonih, ki jih bo Slovenija podarila svojim državljanom, ti pa naj bi rešili slovenski turizem. S turističnimi boni oziroma z vaučerji, kot že mnogo vas tudi ve, bo možno plačevati nočitve in pa nočitve z zajtrkom, tako da se bo s tem lahko rešil le del turistične panoge, ne pa celotni turizem, tako kot bi si mogoče tudi drugi želeli. Turistični boni tako ne bodo ravno tisti, ki bi pomagali agencijam. Kako se bodo znašli v agenciji Klas? Kot vemo, je turizem panoga, ki je v bistvu prva bila najbolj prizadeta izmed vseh panog. Nekaj tega bo tudi še ostalo. Zdaj predvidevanja so taka, da si bo najverjetneje turizem opomogel po kakšnih predvidevanja so taka, da nekje po 18, pa vse tja do 24 mesecih. Zdaj, kako bomo mi reševali to, vse odvisno od predlogov in pa napotkov NIEJZ-ja, zato bom rekla, da se nekako poskušamo pač držati teh navodil, tudi moramo se držati teh navodil, zato bomo tudi naše storitve vsekakor prilagodili našim potnikom. V bistvu naša primarna storitev so turistični prevozi, občasni prevozi in pa organizacija lastnih turističnih aranžmajev, se pravi v naši organizaciji. In poskusili bomo seveda po najboljših močeh, kot sem omenila, to prilagoditi našim potnikom. Kaj pa bo z aranžmaji, ki so jih nekateri že rezervirali in tudi plačali? Letovanja vršimo preko drugih ponudnikov, se pravi naših partnerjev, in tiste stranke, ki so preko nas plačale letovanja, se pravi in preko drugih agencij, organizatorjev, je seveda vse od njih odvisno, kakšni pogoji splošni njihovi so in kakšna navodila to pomeni, da je v organizaciji tega organizatorja, ali bo ta znesek vrnil stranki, ali bo to v obliki vaučerjev, ali pa da bo možno tudi ta termin letovanja potem prenesti na kakšen kasnejši termin. Kakšne turistične navade pa imamo Pomurci? Ja, moram povedati, iz preteklih let Pomurci iz leta v leto rajši potujemo. Predvsem zanimiva so enodnevna potovanja, to so sproščujoča potovanja, to pomeni, da zjutraj odrinejo v zgodnih jutranjih urah in se potem vrnejo v poznejših urah domov. Najbolj tako odmeven je nekako ta naš kopalni bus, ki prepelje potnike v poletnem času, se pravi vsako soboto na slovensko in hrvaško obalo. To je zelo aktualna tema pri nas. Potem v zimskih mesecih pa seveda pridejo na vrsto tudi predbožična potovanja v evropske prestolnice in pa v seveda tudi ostala evropska mesta. In moram povedati, da je to zelo in. Prav tako pa tudi zaključene skupine, šolske skupine, sindikate, društva prepeljemo na dvodnevna potovanja, večdnevna potovanja v sosednje države, prav tako tudi v druge države, Nemčija, Poljska, Češka, Slovaška, Nizozemska, Švica in tako dalje. Pomurci smo torej bolj izletniki, ki se dnevno vračamo. Bomo izkoristili vaučerje?
Ja, sigurno ga bomo izkoristili tukaj doma, tako kot je to tudi namenjeno. Ne? Nekako predvidevamo, da se bo to koristilo, se pravi, v ožjem družinskem krogu. Na razpolago pa smo seveda tudi mi, kajti nekaj potnikov vseeno lahko odpeljamo z našim voznim parkom. Imamo seveda avtobuse od 15 pa vse do 61 sedežne, tako da, če so družinski člani, ni problema, mi z veseljem opravimo tudi občasni prevoz. Kaj pa bo z mednarodnimi potovanji oziroma izleti? Po predlogu NIJZ-ja seveda bomo videli, kaj bodo predlagali, kako bodo ta potovanja potekala, je težko napovedati naprej, prav tako glede odprtja mej. Tudi naši potniki, Pomurci, zelo radi potujejo v tujino, predvsem zanimive so države bivše Jugoslavije še zmeraj, nostalgična potovanja so to in moram povedati, da upamo, da bo res čim prej možno odprtje mej in da bodo naši potniki čim več krat lahko šli na potovanja, da se bodo avtobusi lahko spet napolnili in da bomo lahko tudi konec koncev mi zadovoljni kot ponudniki turističnih storitev. Se bodo po vašem mnenju potovalne navade Pomurcev sedaj kaj spremenile? Mislim, da se bodo potovalne navade naših Pomurcev nekoliko spremenile, predvsem iz varnostnega vidika in pa seveda iz zdravstvenega vidika. Vseeno si želimo, da ljudje ne bi bili precej prestrašeni in da bi vseeno zbrali pogum, se sprostili, odšli na potovanje, kajti konec koncev je tudi to del življenja in je lepo, če si kaj tudi privoščimo. Lahko slovenski turist reši slovenski turizem? Težko bi se strinjala s tem, da slovenski turist lahko reši slovenski turizem. Kupna moč je, bom rekla, pri nas še zmeraj premajhna, da bi lahko slovenski turist rešil slovenski turizem. Po podatkih iz lanskega leta vemo, da je vseh turistov oziroma vseh turistov predstavljalo kar 75 tujih, ne? In samo 25 domačih, tako da bi slovenski turist rešil sezono in pa turizem, malo verjetno, žal. V turistični agenciji Klas so bili za svoje stranke dosegljivi tudi v času epidemije, ko so sproti reševali vse polemike glede odpovedi in prestavljanja potovanj. Rajka Ficko nam je ob tem povedala, da je bil odziv neverjetno dober. Pa vi, že veste, kje boste izkoristili svoj voucher?